hvala za to najavo, diplomatska pa res nisem. Tako da, ja, spoštovane gospodične, gospe in tovarišice in tudi vsi mučeniki, kot smo že prej dejali. Čudovito je biti ženska, ampak ko se takole ubrano združita moški in ženski princip, takrat pa je najbolj nebeška muzika, a ne? Tako da, spoštovane in spoštovani, pravice, ki jih uživamo v naši družbi, nam niso bile nikoli podarjene. Vse in prav vsako posebej smo si morale izboriti. Tudi te pravice niso izborjene za večno, zato moramo budno paziti in nikoli ne dopustiti, da nam kdo vzame težko in mnogokrat krvavo priborjene pravice. Zgodovina boja za ženske pravice je dolga. Dobro vemo, kako se je ženskam godilo skozi zgodovino. Vedno smo bile bodisi vojaški plen, spolne sužnje, tržno blago ali pa stroj za rojevanje. V srednjem veku so bile pametne in lepe ženske masovno kurjene na grmadah. Ženske niso imele dostopa do izobrazbe. V času industrializacije so postale brezpravne in podplačane delavke. Ob vsem tem pa smo vedno skozi zgodovino opravljale poleg službe še ogromno nevidnega in neplačanega gospodinskega dela. Zgodovina praznika Dneva žena 8. marca se je začela ravno na ta dan davnega leta 1908, ko so zaradi nemogočih razmer stavkale tekstilne delavke v New Yorku. Njihov slogan je bil kruh in vrtnice. Prišlo je do boja in v požaru tovarne je zgorelo 129 tekstilnih delavk. V počastitev njihovih žrtev je bil pozneje ta dan izbran za svetovni dan žensk. Leta 1917 so ženske v Sankt Petersburgu spravile celo Rusijo na noge s protesti in sloganom kruh in mir. Nasprotujoč ruskemu sodelovanju v prvi svetovni vojni, ki je dotedaj vzelo že več kot 2 milijona življenj ruskih vojakov in povzročilo hudo pomankanje. 8. marec je leta 1917 v sovjetski Rusiji postal uradni državni praznik. V prihodnjih desetletjih se je postopoma širil od držav socialističnimi in levosredinskimi vladami po celem svetu vse do sredine 70-ih let, ko je OZN razglasil 8. marec za svetovni dan žena. Tudi pri nas so se mnoge tovarišice enakopravno vključile v narodno-osvobodilni boj in leta 1942 so z odlokom izvršnega odbora Osvobodilne fronte ženske dobile volilno pravico. Leta 1943 pa so v Dobrniču ustanovile antifašistično fronto žensk, na kratko AFŽ. Na ta dogodek imam spomine iz prve roke, saj je scenografijo za ustanovni kongres delal moj tast Dušan Pouh. V muzeju Dobrniču še zdaj lahko vidimo njegove skice. Takoj po vojni leta 1946 pa so v ustavo SFRJ zapisali popolno enakopravnost na vseh področjih. Sredi 70-ih, ko je OZN razglasil 8. marec za svetovni dan žensk, pa so v SFRJ tega leta uzakonili pravico do prekinitve nosečnosti, kontracepcije in umetne oploditve. Spomnim se časov, ko smo ta praznik zares praznovali. V vseh firmah so moški pripravili zabave,
Delili so se rdeči nageljni, ni nam bilo treba delati, saj so se vsi potrudili, da smo ta dan preživele zares praznično. Kaj pa danes? Od osamosvojitve dalje smo priča eroziji vseh pravic. Ne samo ženskih, tudi delavskih, okoljskih, človekovih pravic. To, da je 8. marec ukinjen kot praznik, me prav nič ne čudi, saj spominja na revolucionarno preteklost tega praznika in na revolucionarno udejstvovanje žensk v narodno-osvobodilnem boju. To danes ni več popularno. Družba se je danes obrnila k profitom in pozabila na ljudi, na odnose, na druženje. Medsebojno spoštovanje je zamenjalo tekmovanje. Vseh proti vsakomor. Če hočemo preživeti, moramo večino časa posvetiti delu, za družino pa ne ostane veliko časa. Otroke puščamo v inštitucijah, saj nimamo časa za njihovo vzgojo. Mlade ženske morajo pri pogodbi o zaposlitvi podpisati izjavo, da ne bodo imele otrok. Delodajalci ne želijo plačevati njihovih porodniških. Mnoge so deležne spolnega nadlegovanja in zlorab. Vsi smo postali samo tržno blago. Kljub enaki izobrazbi smo ženske v večini primerov slabše plačane kot moški. Še vedno velja predsodek, da so nekateri poklici moški poklici, ki jih ženske ne moremo opravljati. Pravice žensk so vedno bolj na udaru in včasih se zdi, da se vračamo v mračni srednji vek. Na spletu kar mrgoli seksističnih izjav. Ženske nismo nikoli dovolj lepe, dovolj mlade, dovolj pametne, prijazne. Sovražni govor nas obkroža in straši. Obnova moči rimsko-katoliške cerkve v samosvojeni Sloveniji pa nam je prinesla novo obdobje, za katerega smo mislili, da se več nikoli ne bo ponovilo. Napad na pravico do odločanja o rojstvu otrok, na pravico do kontracepcije, do abortusa. Pred porodnišnico aktivisti svetosti življenja mračnjaško molijo in vršijo pritisk na zdravnike, kot tudi na uboge ženske, ki so že tako v veliki moralni, etični in čustveni stiski. Lahko je krhko žensko pregovoriti, naj ne stori tega koraka in ne prekine nosečnosti. Težko pa ji je nuditi varnost, dom in oporo do dneva poroda. Popolnoma nemogoče pa je nezaželenega otroka vzgajati, šolati ali mu nuditi varnost in zdravo življenjsko okolje, ki je pogoj za njegov zdrav razvoj in resnično svetost dostojnega življenja. Spoštovane gospe, gospodične in tovarišice, če hočemo ohraniti nivo obstoječih pravic, se bomo morale še naprej boriti za nje. Nikoli ne smemo dovoliti, da bi izgubile to, za kar so mnoge ženske umirale. Ena takih pravic je tudi volilna pravica. Uporabljajmo jo, saj je bila izborjena tudi zato, da ne bi drugi odločali o naših življenjih. Vem, da ste mnoge mogoče razočarane na družbo, v kateri smo se znašle in da včasih ne zaupate nikomor več. Ampak ves čas se je treba odzivati na dogodke, ki nas preplavljajo. Na svetu nismo sami. Vse, kar se dogaja na drugem koncu sveta, vpliva tudi na nas. Pred samo 5 dnevi sem se vrnila iz begunskega taborišča na jugovzhodu Alžirije, kjer ljudstvo Polisario že 43 let čaka na to, da se bodo lahko vrnili na svojo od Maroka okupirana ozemlja. Bila sem počaščena, ker so me povabili na nacionalno konferenco zahodno-saharskih žensk, kjer smo se srečale ženske z vseh koncev sveta. Iz Evropske unije, Afrike, Indije, od vse povsod. Ko tako
v živo doživiš njihovo življenje, padajo vsi predsodki. Res so muslimanske vere, imajo tudi rute na glavi, a nivo spoštovanja in enakopravnosti je, verjemite, višji kot pri nas. Trudijo se zadržati svoje može in sinove v taboriščih, kjer so zgradili celo državo in vse inštitucije, kjer verjamejo, da bodo dočakali referendum o neodvisnosti, ki jim je obljubljen bil že leta 1992. Vse do danes čakajo. Medtem ko Evropa podpisuje trgovinske sporazume z Marokom, ki prodaja njihove dobrine, oni živijo v pesku, v begunskem taborišču, ločeni od doma z 2700 km dolgim zidom, ki obdaja minsko polje. Naši mediji, vidite, o tem sploh ne poročajo. Ne poročajo o tem ponosnem, pozabljenem ljudstvu. Ampak oni so braniki naše varnosti. Toliko radi govorimo o varnosti, islamofobiji, beguncih, vendar moramo vedno vedeti, kaj je vzrok in kaj je posledica. Če bi ti dobili domovino nazaj, bi naredili učinek spužbe in vse ljudi iz regije bi vključili v izgradnjo in obnovo države in begunci ne bi iskali življenja drugje ter ostajali na dnu Sredozemskega morja ali pa se utapljali v Kolpi. A če se bo Evropa še naprej odločala narobe, potem bo ta zid padel. Ogromno je danes žensk na begu, takih, ki so izgubile vse. One so poleg otrok še najbolj ranljive na poti. Tisoči in tisoči otrok danes tava nekje po prašnih ulicah, brez starševske ljubezni, osamljeni in prestrašeni. Če bodo srečali nekoč nekoga, ki jim bo pokazal, da so za njega pomembni, verjemite, bodo najhujša vojska na svetu. Danes imamo ženske pred sabo veliko nalogo. Ustaviti moramo norijo oboroževanja in namesto tekmovanja, borbe za profit in sejanja vojn moramo zasejati ljubezen, toplino in razumevanje. Danes je to pomembnejše kot kadarkoli prej. Po Evropi se znova plazi pošast nestrpnosti, nacizma in fašizma, ki grozi, da bo uničil našo civilizacijo. Nikoli v času naših življenj ni bilo toliko sovraštva in nestrpnosti. In nikoli v zgodovini ni bila ženska energija tako zelo potrebna, kot je danes. Moč ženske, da zdravi družbo, ki je izgubila kompas. Ravno zato ne smemo nikoli dovoliti, da bi nam vzeli to, kar nam pripada. Spoštovanje, enakopravnost in pravičnost. Spoštovane tovarišice in tovariši, s tem razmislekom vam kot ženska, mati, prijateljica in tovarišica želim lep praznik, dan žena, in da bi ga vedno, vedno praznovali. Saj je to trenutek, ko se zavemo svoje vrednosti in vrednosti vseh žensk pred nami, ki so se borile za to, da živimo danes lažje, kot so živele one. Hvala. Bravo.